pravi temu se reče vojna, vojna v možganih, ne? Kaj dejansko se borijo določeni centri za pozornost, ne? Glede na to, kaj so zadolženi, da morajo spremljati. Ne? Razumete? In zato se vam to dogaja. Ne? Vi ste tukaj, pol nekaj se spomnite, ko vas je bilo nekaj strah, pa se oni del vklopi, pa vam da to v fokus, pol se nekaj mogoče vidite, pa vas to asocira na nekaj drugega, to vse poteka nezavedno. In zato ta vaša koncentracija, bomo rekli, malo niha, ne? Oziroma gre na različne, na različna področja. In to je normalno. Seveda pa je vse skupaj povezano z motivacijo. Za nekaj, kar boste vi močno motivirani, jasno, da bo potem to v fokusu. In to je za odgovor na to, kar ste rekli, ja, v šoli, kaj te vem, tam gledam, ono pa stena je bolj zanimiva. Ne? Ker očitno niste toliko motivirani, da bi ravno zdaj radi vedeli, zakaj ima France Belk štiri sestre, pa dva brata, pa da je oče krojač, pa mama šivilja. Ne? Pa kaj ne, pač se dogaja tam v onem sistemu kemičnem, pa zakaj oni en plus, ne vem. Jaz sem pač takrat med te stvari nisem ravno zanimal. Ne? Zadeve, ki pa so me, pa sem bil zbran. To se pravi, motivacija vpliva zelo močno. Ne?